Lojze, midva sva na ti od takrat, ko sva se prvi srečala ob kozarcu cvička, kar tebi kot dolencu seveda pritiče, a ne? Nisem pa vedel, da ima skladba Prijeten spomin, ena prvih, ki si zaigral na mikrofon, na ta pravi mikrofon, eno prav posebno zgodbo. Kako je bilo tistega davnega leta v Ljubljani? Ja, ko sem prišel v Ljubljano, sem bil povabljen na eno zabavo, ki so jo organizirale medicinske sestre, to se pravi, da je bilo dost deklet, ne? No, in jaz sem tam špilal, pa se je enkrat pojavil en gospod, pride k meni, je rekel, fant, lepo igraš, odkot si pa prišel? Sem rekel, iz Dolenjske. Ja, prav, če boš takole lepo špilal, prav boš mogoče enkrat prišel še na radio. No? Ja, sem rekel, dejte no mer, sem rekel, tam je samo August Stanko, pa še kakšen tak, ne. Pa me gleda, takole, bolj z nasmeškom, ne. Ja, prav, pa poznate vi Augusta Stanka? Sem rekel, osebno ga ne poznam, slišim ga po radio, ne. Ja, sem je rekel, lepo špila tudi, ne, lepo špila, prav, pa mi da roko, prav, jaz sem August Stanko. Lojze, začel si sam, ampak muzikant ni rad sam, ne, kmalu si imel čisto prav trio. Ja, res je, v trio je bilo že bolj veselo in bolj simpatično. Kako ste imeli pa ime? Seveda, ime smo imeli pa kar vsak svoj, ker smo imeli klarinet, kitaro in harmonika, ne. Ja. Klarinetist je bil gospod Klinc, kitarist je bil gospod Krača. A, ki mu Kračal, ne? Ja, jaz pa gospod Meh. No in potem smo se enkrat podali z eno skupino, proti Trstu. Z Vlakom? Z Vlakom v Trst. Ne? Ja, in? Ampak smo prišli do Divače, tam so nas pa nazaj obrnili. Aha. Nismo imeli urejenih papirjev, ne, in pa ni šlo. No, smo rekli, gremo pa nazaj v Postojno, bomo šli mogoče še malo jamo pogledati. Aha. No in potem smo v Postojni naredili veselico in je bilo boljše kot v Trstu. Lojze, ko pa si prišel dvojakov, ne, se je pa spet nekaj začelo čisto na novo. Ja, tako je. Takrat sta dva mlajša brata moja obiskovala nižjo glasbeno šolo v Novem mestu. In seveda jaz sem takoj izkoristil to in potem še povabil še starejšega brata, ki je bil pa že tudi v Ljubljan. In smo pač naredili kvartet bratov Slak. Ne? Kvartet bratov Slak, nekaj tako čisto je. Novega tukaj dol. Kako ja, za sploh za Dolenjsko je bilo nekaj novega, ne? Ker ni bilo takrat to vrstnih ansamblov še. In kako so vas sprejeli? Zelo lepo. Kar nekaj let je bila Dolenjska naša. No in po 40 letih ste se pred 10 leti spet dobili na tvojem jubilejnem koncertu v Tivoliju. Si zato, da si to pogledamo, kako ste po 40 letih spet zaigrali skupaj? Z veseljem. No, tamle zadej za Ždinjo vasjo je Mali Kalo. Tam si ti hodil v osnovno šolo v Krteljevo in ti si bil ponavad pobudnik za kakšno tako neumnost, ko rečeva. Ne? Tam čez eno deteljo ste baje naredili kar celo stezo in ti si bil vedno na čelu koložne, da ste imeli bližji v šolo. Ampak pravi še enkrat je bila pa knevih, ti si pripravljali, temno je bilo, vi ste prišli po tisti stezi čez Nivo, kaj se je pa tam zgodilo? Ja, kar naenkrat, ko sem, jaz sem bil na čelu kolone, seveda, ne, ja. Temu gospodarju, ki mu to lepo detelo tam se ni bilo všeč, da smo naredili novo stezo, ne, in nas je počakal za tistmu grmom, ne, in seveda, jaz sem bil na čelu, ko sem rekel, ne, kar naenkrat, tresk po mojem hrbtu, ne. Ja. Noc smo puščico. Leseno, ja, leseno. In tista puščica je šla. Kaj to, tresk s palco? Tako, ja, kako pa. S palco. Ne, in seveda, pol sem pa že razmišljal, ko bom prišel domov, kaj bom rekel, ne. In sem rekel,
stricu Lojze, to sem rekel, jo, prav sem rekel, strela je udarila. Ja, ampak se ti verjetno res tako zdelo, ne? Ja, seveda tisti moment, ne? Ja, in? Ki je tako počel pa zagrmel, ne? Kaj pa stric Lojze? Stric pa lepo. A tako pa glih v tvoj hrbet, pa glih v tisto puščico. Ja, sem rekel, ja, ja, vidiš, glavno, da tebi ni bilo nečo. Ja, kot fante smo mrskej pogruntali, da je bilo bolj veselo. Spomnim se, ne, ko je bila ena punca tako zaljubljena v mojega prijatla, da se mu je že kar malo preveč zdel. No in ko sva šla enkrat iz vlaka skupaj na Malikal, ne, sva videla, da je tam naenil ta punca, je nekaj delala, pa eno cizo je imela. Je nekaj, ne vem, ali je šlo po solato ali kaj, ne vem. In temu je prišlo na misel, Lojze, prav, dajmo narediti en hec, ne. Prav, ti boš mene malo takole prijel za roko ali za podpasko, prav, jaz bom pa takole šel, kot da imam nogo zlomljeno, ne. V redu in res greva, on jamral, ona hiter preteče, kaj pa je Francel, kaj je Francel, nogo sem zlomljeno. Ne morem nekamor. Joj, prav, čakaj, bom jaz pripeljala čizo, pa te bom peljala naprej. No, tako je prav. No, in seveda njega naložimo na tisto cizo in skaj lepo prijela. Jaz se šel pa vzat, ne. In ko pridemo dol, domov, ne, do njega, je on lepo vstal, pa... Je rekel, ne, je rekel, a veš, da sem se že čist pozdravil. Lojze, ena od zanimivosti, ki so se te v življenju zgodile v zvezi z glasbo, je tudi ta, da te je povabil Franci Kek, da bi šel igrati Dolini tihi na rok odtočati. Si iskal te je mandel nekje po Dolenski, pa je pa gotovo, da so v guncljah doma. Ampak te je našel in kako je bila ta izkušnja z mladimi na rok otočcu? Ja, jaz sem že... par teh oddaj vidu, ne, na roko točec, ne, in sem se približno predstavljal, kako je to, ne, blato pa tako naprej, vse mogoče, ne, sama mladina, ko pa. No, in sem mal bolj tako pogledal, ne, in on me je hitro prepričal, Lojze, boš videl, da bo uspelo. In kakšen je bil občutek potem, ko je uspelo? In seveda bila je... Prava atrakcija takrat, ne. Ne, in tudi zate dobri občutki, ne, na odru. Seveda, če pa so rekli, da je bilo okrog 10 tisoč ljudi, mladih. 10 tisoč nekaj so. 10 tisoč rokarjev in Lojze Slak.